Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni in vabljeni k ogledu oddaje s farmacevtom za zdravje, v kateri danes gostimo magistra farmacije Bojana Madjara iz Pomurskih lekarn. Dobar dan in dobrodošli pri nas. Pozdravljeni. Danes bova nekoliko več pozornosti namenila krvnemu tlaku, predvsem z vidika izvajanja samih meritev krvnega tlaka. Kakšen merilnik nekako je ustrezen in na kaj moramo biti še posebej pozorni ob nakupu? Ja, danes tržišče ponuje že kar precej merilnikov. Ponovadi gre za tako imenovane digitalne merilnike. Ti so se res precej uveljavili, so že dokaj natančni in predvsem enostavni za uporabo. Kot rečeno, trg ponuja marsikaj. Bi priporočali res ob nakupu premislek. Na nazadnje, merilnik krvnega tlaka nekako mora biti zanesljiv, moramo se zanesti na njihove meritve, ki jih izmeri in prikaže vrednosti. Hkrati pa vse tak izkušnje kažejo, vse s temi kvalitetnimi merilniki držijo 5-10 let, lahko še tudi dlje časa. Tako da gre za nakup dejansko, ki bo potem pač ta merilnik trajal res daljše obdobje. Nam služil. Dokaj enostavno je, da preverimo, če ga podpira oziroma nekako za njim stoji katero izmed teh združenj za hipertenzijo na spletnih straneh, potem kar objavijo, kajti oni preverijo, nekako ocenjujejo te merilnike in tistim, katerim potem lahko zaupamo, jih nekako tudi na svojih spletnih straneh izpostavijo. To so recimo združenja za hipertenzijo, kot so britansko, ameriško, evropsko tudi obstaja, ali pa Društvo za zdravje srca in ožilja. Če greste, če imate možnost iti na spletno stran in potem lahko preverite dotični merilnik, ki vas zanima tudi tam, če je pač zanesljiv, pač pa tudi seveda ustrezen, kar se tiče kvalitete. Drugače pa ja, tudi znotraj na teh spletnih straneh je kar kupica merilnikov, ki temu ustrezajo in seveda potem znotraj tega pa izbiramo. Nekateri recimo zaznajo atrijsko fibrilacijo, to je to neenakomerno bitje srca. Če ima oseba, ki kupuje merilnik, pač to bolezen, potem vsekakor mora izbirati med merilniki, ki to zaznajo. Nekateri kljub tej atrijski fibrilaciji potem lahko tudi izmerijo še krvni tlak, kajti navaden merilnik pa ponovadi meritve ne bo zmogel izvesti oziroma bo podal neko napačno meritev. Potem imajo lahko različen spomin, nekateri več, nekateri manj, nekateri lahko prenašajo podatke na računalnik, na telefon. Tudi različne manšete so, nekateri merilniki recimo ponujejo dokup adapterja, tako da možnosti je seveda več. Fajn je, da nekako približno vemo za našo situacijo, kar si želimo, kakšne so naše značilnosti, da potem recimo ustreznega nam izberemo. Kdaj pa bi si naj posameznik nekako izmeril sam krvni tlak? Krvni tlak odvisno za koga gre. Zdaj, če je nekdo, ki nima težav z krvnim tlakom, ki načeloma je bil pri zdravniku in je krvni tlak urejen, potem se priporoča, da nekako enkrat na leto pa bi bilo vseeno dobro, da se preveri, kakšne so pa sedaj vrednosti pri njem. Pri nekom, ki pa recimo ima že hipertenzijo, se pravi postavljeno diagnozo, jemlja zdravila in zdravila pač sedaj uravnavajo krvni tlak v vrednostih, kot si jih želimo. Potem je pri njem priporočljivo mogoče enkrat na teden ali pa enkrat na mesec, da vseeno pomeri, izvede meritev, da vidi, kje je. Ja, seveda pri nekom, pri katerem je recimo zdravnik sumi na hipertenzijo, pa še ni na terapiji ali pa je na terapiji, pa ta ni urejena, mislim urejena s tem v smislu, da še vedno krvni tlak ni tam, kjer bi moral biti. Pri teh osebah pa priporočamo rednejše merjenje, vsaj nekako zaporedne 4 dni, 4 do 7 dni, da bi se naj krvni tlak pomeril. Vedno, ko govorimo o merjenju krvnega tlaka, pa priporočamo, da se meri vsaj dvakrat na dan,
in sicer zjutraj in zvečer. To so ponovadi ti deli dneva, ko priporočamo, da se potem tudi zabeleži in se potem tudi vidi, kje smo. Ali je morda pomembno, kaj počnemo nekako pred samo meritvijo? Naprimer, če smo telesno aktivni ali vpliva morda tudi hrana, ki jo pred tem zaužijemo? No? Definitivno, na to moramo biti pozorni. Rekli smo zjutraj in zvečer. Zjutraj recimo priporočamo tako, da ko vstanemo, ne takoj, gremo lahko recimo na WC, na malo potrebo, pa če nekdo telovadi ali pa če ima res zgodaj zajtrk, naj opravi meritev pred vadbo, pred zajtrkom, pred jemanjem zdravil, če jemlje zdravila. Hrana seveda lahko vpliva, določena pijača prav tako, recimo alkohol je ena taka substanca, ki lahko vpliva na vrednost krvnega tlaka. Na začetku, takoj ob zaužitju, ga lahko celo zniža, čez nekaj ur ga bo pa zvišal. Kava je znana po tem, da lahko krvni tlak zviša tudi za 10-20 mm živega srebra, s tem, da zanimivo pri ljudeh, ki redno uživajo enake količine recimo kave, pa se ta efekt nekak izgubi oziroma postanejo tolerantni nanj. Tako da, ja, fizična aktivnost, to sem že omenil, tudi tekom dneva, če bi si pomerili krvni tlak, ne smemo takoj izvesti po neki fizični aktivnosti, tudi če smo razburjeni, vse to seveda lahko vpliva na krvni tlak. Fajn bi bilo, da smo umirjeni, recimo zvečer tudi ne takoj pove, pa itak je najbolje, da ne jemo tik preden gremo v posteljo. Se pravi, imamo večerjo nekje ob 6-7 uri, zvečer preden gremo spat, recimo, če jemljamo kakšna zdravila, boljše pomeriti krvni tlak prej, drugače pa preden gremo spat. Nam lahko morda na kratko nekako predstavite sam postopek meritve krvnega tlaka? Seveda, ker je zelo pomemben, ker pravilno izveden postopek bo seveda potem vplival na izmerjene vrednosti. Tako da načeloma je fajn, da se umirimo, preden si izmerimo krvni tlak, nekje 3-5 minut počitka bi bilo že kar priporočljivo. Praviloma se tudi merimo krvni tlak sede, recimo tudi na stolu, kjer je mogoče neko naslonjalo, da se naslonimo. Tudi roka bi naj imela neko odporo, recimo na naslonjalo samega stola ali pa mize, potem damo roko. Krvni tlak ponavadi si merimo z merilci, ki omogočajo meritev na nadlakti. To je zaželjeno, kajti na ta način dobimo res tiste prave meritve. Zapestni merilci niso toliko zanesljivi. Mogoče v primeru osebe, ki ima velik, res velik obseg roke nadlakti, ko tudi z temi večjimi manšetami ne uspemo zaobjeti cele roke. Ali pa mogoče še pri relativno mlajših osebah, drugače pa raje priporočamo ta nadlaktni merilec. Manšeto si damo torej na nadlakt, nekje za kaka 2 cm, spodnji rok naj bo nad to komolčno kotanjo. Ni treba preveč stisniti, lahko je toliko, da gre en prst še noter, saj potem bo merilnik sam izvedel to, da stisne roko ustrezno. Ti novejši imajo tudi senzorje in zaznajo, da ne stisnejo roke preveč. Ne. To je tudi njihova prednost, recimo pred običajnimi. In seveda, potem izvedemo meritev tako, da noge so lepo sproščene, da nimamo jih prekrižanih ali kak drugače. Ponovadi ti merilniki potem omogočajo, pritisnemo na eno tipko in oni izvedejo samo meritev. Med samo meritvijo bodimo tiho, ne pogovarjajmo se, tudi ne sodelujemo v nekem pogovoru, tudi kakšna radio, televizija nas zna že včasih, ja, malce tudi ujeziti ali drugače vplivati na samo vrednost krvnega tlaka. Ponovadi boljši merilec, ne, bolj kvaliteten, tudi hitreje to meritev izvede, tako da to je relativno hitro, dobimo vrednost,
ki jo potem, ja, tu bi tudi svetoval vedno, ko izvajamo meritve. Seveda, merilnik si lahko zabeleži, če smo bolj tako digitalno pismeni, lahko izkoristimo priložnost, da prenesemo, pretočimo te podatke na računalnik, na telefon. Drugače pa je najbolje, da si jih zapišemo recimo v nek dnevnik meritev, kajti ena sama meritev dejansko ne pomeni nič, ne. Pomembno je več meritev, da vidimo trend, kje se povprečje nahaja in podobno. Zdaj, v primeru, da nam merilnik nekako pokaže 145 skozi 95, kako si posameznik te rezultate nekako razlaga, kaj pomenijo? Ja, vedno dobimo neke številke. Številke opredeljujejo milimeter živega srebra, nek tlak. Prva številka je sistolični ali tisti višji tlak v fazi, ko srce stisne se in pošlje kri po telesu. Drugi, ta nižji diastolični tlak, je pa v fazi, ko se srce spet polni, ne, ko gre kri nazaj. Tako da, kar se tiče seveda mej vrednosti, je tako, da je neka meja med željenim pa neželenim, če smem tako reči, med normotenzijo pa hipertenzijo arbitrarno določena. Je pa to določeno ne tako, da bi se trije, štirje zdravniki sedli in se nekaj zmenili. Na podlagi res veliko študij, ko so spremljali povezavo vrednosti krvnega tlaka in srčnožilnih dogodkov, kot so možganska kap, srčni infarkt in podobno, in so ugotovili, da je pri vrednosti 140 skozi 90 statistično gledano lahko opazijo res, če se še na to mejo povišuje krvni tlak, da se zelo povišuje potem pojavnost teh srčnožilnih dogodkov. Zato je prišlo do te meje. Nekateri bolniki si celo želijo še nižjih vrednosti, recimo bolniki s sladkorno boleznijo bi naj imeli še malce nižjo vrednost dosegali, ne. Krvnega tlaka ponavadi pa imamo za splošno populacijo v mislih to številko 140 skozi 90. Kot že prej rečeno, ena meritev ponavadi ne pomeni kaj dosti, zato je vedno priporočeno več meritev narediti. Recimo, če se prvič merimo krvni tlak, priporočamo, da se zmeri na levi in desni roki in potem se primerja in naslednje meritve se vedno izvaja potem na tisti roki, kjer smo izmerili prvič višji krvni tlak. Torej, naslednjič pa lahko vedno izvajamo več meritev. Vedno tudi priporočamo, da se izvedeta ob enem merjenju vsaj dve meritvi, ne samo ena, ampak res dve ali pa tri. Nekateri ti boljši merilniki celo omogočajo, da sami izvedejo kar tri zaporedne meritve in potem nam povprečje podajo. Tako da to je neka boljša, da boljšo sliko kot pa samo ena naključna meritev. Drugače pa, ja, optimalen krvni tlak je 120 skozi 80, če koga zanima, to je tisto, kar si želimo. Meja, se pravi, je 140 skozi 90, potem bodimo pozorni na višje vrednosti. Če zmerimo 180 skozi 110, iti do zdravnika, mogoče ni ravno nujno, ampak čim prej. Če je pa nad 210 skozi 110, potem je pa treba poklicati reševalce. Zdaj, v primeru, da si želimo izmeriti krvni tlak, pa doma merilnika nimamo, kje lahko te meritve opravimo, jih morda ponujate tudi v lekarnah? Ja, zdaj, za nekoga, ki že ima hipertenzijo, pa se zdravi z zdravili zaradi te bolezni, je vsekakor priporočljivo, da si merilnik nabavi. Cene so različne, od nekje kvalitetne merilnike lahko dobite že tam za 40-50 evrov. Seveda, da imajo več funkcij, pa cena naraste, ampak nekje tam do 100-120 evrov se potem giblje. Ampak to dobite merilnik, ki ima garancijo 3 do 5 let, ki ponavadi po naših izkušnjah je uporaben bistveno dlje kot nekaj let. Drugače pa ja, če pa seveda nimamo težav s hipertenzijo, potem je verjetno tudi nakup merilnika ni najbolj smotrna ekonomsko gledano odločitev. Verjetno je lažje, da, ker kot sva rekla, enkrat na leto, če se pomeri, dobro, vsako leto ravno ne gremo zdravnika, da bi nam zdravnik pomeril, pa lahko pridemo v lekarno, praktično v vseh enotah pomurskih lekarn
Imamo merilnike, ki so kvalitetni in ki jih redno umerjamo, preverimo, da pravilno kažejo. In se pravi merilniki, katerim lahko zaupamo. Tako da pridete v lekarno, meritev je ponavadi evro 2, mislim, da 2 evra pride trenutno cena, samo plačniško. Včasih imamo tudi kakšne akcije, ko se lahko meritev opravi brezplačno, ampak tudi, če daš 2 evra enkrat na leto, si v miru pomeriš krvni tlak z merilcem, ki mu lahko zaupaš, mislim, da to tudi ni kakšen znesek, ki bi ga pogrešali. Bojan Madjar, magister farmacije iz Pomurskih lekarn, najlepša hvala za današnji obisk in pa seveda vse podane koristne informacije in predloge. Hvala. Spoštovane gledalke in gledalci, toliko v tokratni oddaji. Upamo, da ste odnesli veliko dobrih informacij. Do prihodnjič, nasvidenje.